Pozdravljeni. Marsikoga izmed nas v tem obdobju zamrznjenega razvoja zanima, kdo je napravil najboljši pogonski sklop. Danes si bomo ogledali kriterij, ki bo verjetno marsikoga izmed vas presenetil. Verjetno je marsikdo izmed vas naletel na zapis, ki trdi, da letos pri Mercedesu svojega pogonskega sklopa niso napravili tako dobro kot prejšnje sezone. In mnogokrat kot dokaz za to trditev nas usmerijo na lestvico, kjer lahko vidimo, da ekipe s pogonskim sklopom Mercedes se nahajajo tam proti dnu oziroma ne tako visoko, kot smo jih vajeni. Sam se začnem spraševati, je samo moč tisti glavni faktor, ki nam pove, ali je pogonski sklop dober ali slab. Imamo še kakšno drugo kategorijo in katera je konec koncev najpomembnejša. Sam menim, da v prihodnosti bomo dosti časa porabili za razglabljanje o tem, kateri pogonski sklop porabi manj goriva in ne gre za varčevanje. Mislim, da smo se že navadili, kako pomembna je masa in koliko. Pogonski sklop Formule 1 porabi za razdaljo dirke manj od 110 kg goriva, verjetno večino dirke, odpeljal s prednostjo, kajti njegova masa bo nižja. A pustimo sedaj to. Eden izmed faktorjev, na katerega so pozabili mnogi analitiki, je vzdržljivost. In verjetno se bo marsikomu izmed vas sedaj po drugi veliki nagradi zdelo izjemno čudno, da sem začel že razmišljati o vzdržljivosti pogonskih sklopov. A verjemite mi, podatki, ki vam jih bom predstavil, so vse prej kot ohrabrujoči. In verjetno se bo mnenje marsikaterega navdušenca tudi spremenilo. Vsem nam je znano, da ukolikor želi voznik zmagati dirke, jo mora najprej pripeljati do konca. In skupaj si bomo pogledali, kakšno je stanje po samo dveh velikih nagradah od tistih 22, ki jih je sedaj v tem trenutku na koledarju. Najprej bi vas rad opozoril, da kar se tiče tiste omejitve elementov pogonskega sklopa, se letos pravzaprav ni spremenilo nič. Še zmeraj imamo 7 elementov, ki se šteje. Od tega imajo za celotno sezono na razpolago 3 motorje z notranjim izgorevanjem, 3 turbokompresorje, 3 elemente MGUH in 3 elemente MGUK. Torej, življenjska doba vsakega od teh elementov naj bi bila tam okrog 7 do 8 velikih nagrad. Na to imamo 2 kontrolni elektroniki in 2 bateriji. Torej, življenjska doba tega elementa, ja, okrog 11 do 12 velikih nagrad. Konec koncev imamo še izpušni sistem, ki je bil lani upeljan v to lestvico. Teh je 8. Torej, lahko bi rekli življenjska doba malce manj kot 3 velike nagrade. In sedaj smo komaj končali drugo veliko nagrado. In kaj pravijo elementi pogonskega sklopa, ki so jih do sedaj že porabili pri nekaterih ekipah? No ja, začnimo pri Ferrariju, kjer smo slišali ogromno hval na tisti pogonski sklop, ki ga ljubkomalno imenujejo Superfast. In tu seveda se ne bomo pogovarjali o Miku Schumacherju in njegovem bolidu. Šlo je za vozniško napako in verjamem, da nekatere elemente bodo zamenjali.
A tu v tem primeru kakšnih napak na samem projektu ne moremo odkriti, kajti pogonski sklop kot tak ni bil v navednicah prav nič kriv. Kljub vsemu smo imeli kar nekaj zanimivih epizod. Najprej moštvenemu kolegu Mika Schumacherja, Kevinu Magnusnu, so zamenjali kontrolno elektroniko in če se spomnite, imel je težavo tako na prvem, kot na drugem prostem treningu velike nagrade Saudske Arabije. Valtteri Bottas je na veliki nagradi Bahreina prav tako zamenjal kontrolno elektroniko in videli smo, da na veliki nagradi Saudske Arabije je lepo odstopil ter zapeljal v garaže. Vzrok za njegov odstop naj bi bila previsoka temperatura in prej ekipi so bili v strahu, da bi odpovedal njegov pogonski sklop, kar bi pomenilo obmenjavo. Sicer ni mi dano znati, zakaj je prišlo do tega pregrevanja, ampak kolikor je bil pogonski sklop tisti, ki je nekako tvegal prezgodnjo menjavo, lahko sumimo, da tudi tam ni bilo nekaj v najlepšem redu. Pri pogonskem sklopu Ferrarija smo videli že dve izjemno zgodni menjavi kontrolne elektronike. Naj vas spomnim, to je oni element, ki naj bi zdržal polovico prvenstva. Če se malce spomnimo, leta 2019, velika nagrada Bahreina. Charles Leclerc je bil na poti k svoji prvi zmagi, ko ga je zapustila kontrolna elektronika in v naslednjih dneh so jih zamenjali na vseh pogonskih sklopih Ferrarija. No ja, pri Alfa Romeo Racingu so takrat imeli nekaj težav, ker niso hoteli zamenjati različice in na to so bili prisiljeni v dvojno menjavo in posledično kazni. A vseeno, pri Ferrariju slika sploh ni kritična. Pojdimo k isti ekipi, ki ima v bistvu samo dva bolida in govorimo o Alpinu ter pogonskemu sklopu Renault. O njih verjetno nismo slišali kaj dosti o tem, da bi imeli težave, ampak na bolidu Fernanda Alonsa so med veliko nagrado Bahreina in veliko nagrado Saudske Arabije zamenjali motor z notranjim izgorevanjem, turbo kompresor, NGUH, MGUK ter izpušni sistem. Pustili so pri miru samo baterijo ter kontrolno elektroniko. Vzrok za menjavo je bilo tesnilo, ki pač je dovolilo, da je prišlo do določenega puščanja tekočine. Vsaj tako se je dalo razbrati iz raznih virov. Če to poenostavim, pustilo je tesnilo glave motorja z notranjim izgorevanjem. Vsaj tako sklepam jaz. In razumem, pri mehakromu se da zgoditi, da so enega izmed več tisoč motorjev z notranjim izgorevanjem, ki jih sestavijo, napravili malce pod tistim običajnim standardom. Ampak Fernando Alonso je odstopil tudi na dirki. Tu sicer nimam pravega podatka, kaj je šlo narobe, ampak dobro se spomnim njegove komunikacije, kjer je zatrdil, da nima moči, no power. Torej, na v bistvu novi enoti je imel na prvi dirki težave z pogonom. In porabil je že dve, videli bomo na prihajajoči veliki nagradi Avstralije, kaj so sploh zamenjali, če so. Pojdimo k tisti ekipi, ki ima neverjetno slab rezultat. In verjeli ali ne, ni Mercedes. Temveč Red Bull, pomišljaj Honda. Sedaj, izpustili bomo tiste težave iz prve dirke, kjer je bil dovod za gorivo kriv za odstop tako Pereza kot Verstappena. Vseeno, Sergio Perezu so pred začetkom vikenda v Jeddi ugradili nov turbokompresor in v
nov element MGUH. Seveda, ta dva elementa se običajno menja. Spomnimo se, da Pierre Gasly je imel na prvi dirki v bistvu požar na svojem bolidu, ko je odstopil. Če gledamo to fotografijo, bi vas rad opozoril, da tam na pogrovu pogonskega sklopa vidimo neke vrste mehurje na sami barvi. In če se sam ne motim, v tistem delu se nahaja MGUK. Torej, dokaj resna težava, ki je poleg plamenov prepričala vodilne pri Alfa Tauriju, da so ugradili polnoma nov komplet. A to ni dovolj. Yuki Tsunoda je imel na prostih treningih težave s svojim pogonskim sklopom. Spomnim se ga, ko je bilo drugega prostega treninga že konec, kako je skoraj da panično sporočil, da ima težave. In seveda prišlo je do menjave, namreč zamenjali so mu zopet vse, razen seveda kontrolne elektronike in baterije. In nekdo bi se sedaj mislil, dobro, zopet je prišlo do nekega škrata, do neke slabše kontrole v kvaliteti, ampak sedaj bo vse v redu. Yuki Tsunoda je imel z novo enoto težave na začetku samih kvalifikacij. Po poročanju naj bi mu zopet sistem puščal hladilno tekočino, podobno kot pri Fernando Alonso, a zadevo naj bi odpravil. Težave so se pojavile zopet v nedeljo pred začetkom same dirke, ker Yuki Tsunoda ni bil sposoben praktično pripeljati se na štartni razpored. Da se bomo bolje razumeli, podobna situacija kot lani v Monaku s Charlesom Leclercem. In to s pogonskim sklopom, ki je bil dobesedno nov. To je izjemno močan alarmni zvonec za pogonske sklope Red Bull, pomišljaj Honda, kajti, kot sem povedal, smo šele na drugi veliki nagradi. In res, ukolikor se bo kdo spomnil lanske situacije, tudi takrat Yuki Tsunoda je imel kar nekaj zamenjenih elementov pogonskega sklopa, ampak na primer v Imoli je bil on tisti, ki je na kvalifikacijah vzročil nesrečo, podobno kot Mick Schumacher. Sedaj moramo iti še k zadnjemu dobavitelju in to je Mercedes. Na prvih dveh dirkah so imele ekipe s tem pogonskim sklopom samo en odstop. To je bil na veliki nagradi Saudske Arabije Daniel Ricciardo. A po mojih podatkih razlog za ta odstop je bila težava s povosovino in ni bila vezana na pogonski sklop. Torej, kljub temu, da nekateri pravijo, da je Mercedes na dnu lestvice, kar se tiče rezultatov, vsaj zaenkrat, kar se tiče zanesljivosti, je izjemno visoko. A vem, že na naslednji veliki nagradi se lahko vse obrne na glavo. Ampak se zavedamo dejstva, da letošnjo svetovno prvenstvo Formule 1 bo izjemno dolgo in da v trenutku, ko bodo vozniki porabili ono dovoljeno število elementov pogonskega sklopa, bodo sledile kazni. In koliko bo takrat v bistvu bilo pomembno, ali imaš 5 ali 10 konjskih moči več, kajti začel boš lahko 10 ali 20 štartnih mest zadaj. Seveda, vprašanje, o katerem se sedaj po dveh velikih nagradah ne bi smeli spraševati, ampak glede na podatke, mislim, da je precej pravičen. Danes, glede te tematike, bo seveda to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.